Izpeljali bomo sinusni izrek. To je izrek, ki velja v vseh trikotnikih. Tudi čisto poljubnih trikotnikih, ne samo v pravokotnem ali samo v enakostraničnem. Če narišemo višino na A, ki je tukaj že narisana, dobimo trikotnik, ki je pravokotni trikotnik. In glede na to, glede na ta kot beta, je višina na A, to je ta stranica, tukaj nasproti, nasprotna kateta. Stranica C je pa hipotenuza. Sinus nekega kota je definiran kot nasprotna kateta s hipotenuzo. Nasprotna kateta je višina na A, hipotenuza je pa C. Hkrati pa vidimo tudi tale trikotnik, ki je prav tako pravokoten trikotnik. In če zdaj izberemo kot gama, je kotu gama nasprotna kateta zopet višina na A in hipotenuza je B. In lahko zapišemo, da je sinus kota gama nasprotna s hipotenuzo, nasprotna je višina na A, hipotenuza je B. Zdaj pa iz teh obrazcev lahko izrazimo ven višino na A. Višina na A, se pravi mora C na drugo stran, je C krat sinus beta. Iz tega ven pa bi dobili, da je višina na A, pa ta B gre na drugo stran, B krat sinus gama. Ker pa je ta višina na A ista kot ta, mora biti tudi tole isto kot to. To pomeni, da je C krat sinus beta isto kot B krat sinus gama. Če damo sinus beto sem in sinus gamo sem, ker je tukaj krat po drugi strani deljeno, dobimo, da je C polomljeno sinus gama enako kot B deljeno za sinus beta. Z nekaj malega dela bi isto dobili še potem, da je to isto kot A polomljeno sinus alfa. To je naš sinusni izrek. Zdaj, lahko ga zapišemo tudi v obliki, ne? Če imamo mi zapisano, če gremo iz tega delčka, še malo drugače zapisati, ne? Bi lahko napisali tudi tako, da je B polomljeno s C, se pravi, zdaj smo pa C prestavili na drugo stran, sinus beta tukaj ostane, polomljeno z sinus gama. Tudi v tej obliki, kakšnikoli obliki. Ampak recimo, da je ta splošna oblika za sinusni izrek. Poglejmo zdaj še kosinusni izrek. Tudi ta izrek velja v poljubnem trikotniku. Najlažje ga izpeljati s pomočjo vektorjev. Izpeljava je precej dolga. V poljubnem trikotniku velja tudi kosinusni izrek. Zdaj sama izpeljava kosinusnega izreka je malenkost daljša in ni predvidena za srednje strokovne šole. Zato si bomo pogledali samo, kaj ta izrek je in kako ga uporabljamo. Če imamo trikotnik in je to stranica A, tukaj stranica B in tukaj stranica C, tukaj kot alfa, beta in gama. Poglej. Če pogledamo stranico C, je stranica C na kvadrat po kosinusnem izreku enaka vsoti kvadratov drugih dveh stranic, torej A kvadrat plus B kvadrat, minus 2 krat A krat B krat kosinus kota, ki je med tema dvema stranicama. Se pravi, vzamemo potem krat kosinus gama. Ali pa recimo, če bi mogli izpeljati stranico A na kvadrat, bi pa rekli, A na kvadrat je tukajle, zdaj bi pa vzeli to stranico, pa ta kot, ki je tukaj. In bi dobili A na kvadrat je torej B na kvadrat plus C na kvadrat minus 2 krat te dve stranici krat kosinus kota med njima. Med B in C je pa kot alfa.
In še recimo b kvadrat poglejmo. B stranica je tukajle. Še stranica b, to je tale. Zdaj bomo pa vzeli to stranico in ta kot, ki je zraven. Se pravi, b kvadrat je a kvadrat plus c kvadrat minus 2 krat a krat c krat kosinus beta. Eto, to je kosinusni izrek, ki velja v vsakem trikotniku. In s pomočjo kosinusnega in sinusnega izreka zdaj lahko razrešujemo trikotnike. Recimo, da imamo takole trikotnik, pa je tukaj stranica 4, tukaj 6 in tukaj kot 40 stopinj. Če nas zanima, koliko je ta stranica x, bomo uporabili kosinusni izrek, ker imamo eno stranico, podan imamo drugi dve in kot med njimi. Torej gremo. X na kvadrat je 4 na kvadrat plus 6 na kvadrat minus 2 krat 4 krat 6 krat kosinus 40 stopinj. Tukaj poračunamo. Je 16 plus 36 minus 2 krat 4 je 8 krat 6 je 48 in kosinus 40, še kosinus 40, kar vtipkamo pol na kalkulatorju, na koncu pa, ko x dobimo, bomo pa to še korenili, zdaj 16 po 36 je še 52, to poračunamo in korenimo. In dobimo stranico x. 3,90 napišemo rezultat na 2 mesti natančno, to je naš x. Zdaj, če pa vemo mi, da je to 3,90, potem pa lahko izračunamo recimo, koliko je tale kot. Recimo, da je to oglišče A, pa tukaj B, pa tukaj C, potem je to stranica A, stranica B, stranica C. In če me zanima recimo kot alfa, zdaj bom uporabila pa sinusni izrek. Kaj že pravi sinusni izrek? Da je A deljeno sinus alfa isto kot C deljeno sinus gama. Zakaj sem izbrala ravno C? Zato, ker imam C podane in tudi kot nasproti imam podane. In zdaj vstavim. Stranica A je 6, sinus alfa ne vem, koliko je, stranica C je 3,90, pa sinus 40 stopinj. Da mi moramo iz tega obrazca izpeljati naprej sinus alfa. Ker je to v imenovalcu, najprej obrnemo števec in imenovalec. Takole. Sinus alfa vlomljeno 6 je sinus 40 polomljeno s 3,90. Sinus alfa me zanima, zato damo še to 6 sem in dobimo, da je sinus alfa 6 krat sinus 40 polomljeno s 3,90. To poračunamo, dobimo, da je to 0,988, nič številke ne brišemo, ampak samo zračunamo še alfa je arkus sinus o 0,988 in dobim, da je kot alfa 81 stopinj pa 81,45 stopinj.